Ne, ma ne mi se la
Za velikimi sta še ena vrata, za še enimi vrati sta še ena vrata, manjša. Za manjšimi vrati so še ena vrata, še manjša. Za še manjšimi vrati so najmanjša vrata, najmanjša. Za najmanjšimi vrati je vrt. Vrt sem jaz, meni je še en jaz, njeme srce. Eno samo puno želja, negotovosti in ljubezni. Večkrat so mi že rekli, naj bom tiho, saj imam komaj 15 let. Vendar nikoli ne pomislijo, da sem tudi jaz že oseba, da tudi jaz že razmišljam o svoji prihodnosti. Preden zaspim, razmišljam, kaj se bo zgodilo z mano. Se bodo moje sanje uresničile? Rečem si. Pa saj se mi ne more zgoditi nič, a vendar svet je tako. Vsak 14-letnik ima svoje ravnove. Nekatere bolj ceni, druge manj. Ob misli, kaj ima v življenju največji pomen, jo mislim biti v družini. Z njo preživim največ časa. Kadar sem dal časa v doma, so meni nekaj zgane, izkoči. Spomnim se lepih trenutkov, ki sem jih preživela doma. Moji spomini v osnovno šolo so vse kar lepi, bogati. Tu sem pridobila veliko znanja, in sicer ne samo tistega, s katerim posamezniki postanejo znanstveniki, zdravniki. Koliko prijateljstev se je spletlo med nami in vsega tega bo naenkrat konec. Le redki bodo ostali dobri prijatelji, drugi pa smo razkupili po svetu. Vendar tega ni mogoče preprečiti. Tako je in nihče se ne odmeni za to. Vsako šlo nov svet, nad svet so zna drugi ljudi. Pričatite naprej, nikoli se ne ostali. Zdaj
ni na mavec. Po poti smo prehodili
ko v peti razred smo stopili, angleščino smo dobili in se hello naučili. Ko pa smo se zaljubili, smo na šolo pozabili, dvojke pa so padale in šesti razred minili. V sedmi razred smo skočili in še fiziko dobili, tam so šusi padali, ker so nas ljudi dostali. Malo se vrezili, da smo pristali, veseli, srečno se smejali. Zdaj bomo vsak na svojo stran, da se spolnimo življenjski san. Vse skupaj preživeli smo, na vse zadnje pa bilo je kar lepo. Thank you.
Ste že mogoče kdaj razmišljali, zakaj je na svetu šola? Da se vložimo! Znanja ti ne more nihče vzeti. Sploh, če ga nimaš. Tudi starši in učitelji imajo kdaj prav. Veda vedno govorijo s tenam. Ljubezen je kemija. Kemija pa so poskusi. Ljubezen je grozljivka v nebesu. Denar je zlo. Ki ga imamo vsi radi. Denar je zlo, ki vzlepi vse ljudi sveta. Tudi tisti, ki je malo očala, so reveži. Moja prihodnost je svetla kot noč, sigurna kot vlak, ki zamuja. Zdaj pa prosim, da se pripravijo tudi naši učitelji, ker jim bomo predali diplome. Ima glavo glas in strop obraz, globoko v njegovi duši pa se skrivata poleg dobroti, tudi velika skrb in govorno za nas. Diplomiral je za najodgovornejšo osebo na šoli, gospod ravnatelj Stane Lešnik, prosim če prijete na nagrado. Thank you.
Na to so nas začeli basati z Egipčani, Rimljani, dolgočasnimi letnicami in datami. Če bi imeli zgodovino še eno leto pri tej učiteljici, smo prepričani, da bi se tako izurili, da bi še kako vojno preprečili. Zato je bila najzaslužnejša kdo drug kot gospa Jožica Kumer. Vse je imel v malem prstu, čeprav nam je težil le par mesecev. Šele zdaj, ko se poslavljamo, smo se navadili njegovih strogih režimov in njegovega značilnega dejte, tih, no, prosim, če pride na oboder, plavo oki, gospod Matjaž Šale. Čeprav je prišla v šolo oblečena po zadnji modi,
nikdar nije odšla domov po packanju. Diplomirala je za najizrednejše recepte gospa Simona Žoga. Thank you.
vzela in nam vse pustila. Čeprav najhujši razred je imela, ga je reda naučila. Diplomirala je za najrazredničarko. Gospa Belak, prosim, če pridete na oder.
predmetnih učiteljev pa se zahvaljujemo tudi razrednim učiteljem, ki so nas dobro pripravili na naslednja 4 leta. Hkrati pa tudi se zahvaljujemo gospodu Puclu in gospe Minarevi, ki pa se žal nisem mogla udeležiti te valete. Zahvaljujemo pa se tudi staršem, ki so tudi pripomogli k temu, da smo uspešno končali 8 let. To so naši osnovnošolci, ki s jutrišnjim dnem nekako, ko jim podelimo spričevala, končujejo svoje 8-letno šolo na osnovni šoli Divana. Upam, da jim bodo v spominu ostali samo lepi trenutki. Torej, najprej lep pozdrav njim, potem vam, dragi starši, in pa seveda vsem pedagoškim in ostalim delavcem na tej šoli. Upam, da ste v tem programu uživali, seveda pripravili so ga naši in vaši otroci in vem, da je bil za mnoge oči in za mnoga očesa lep in prijeten. Želel pa bi vseeno nekaj poudariti. Zahvaljujem se tako osnovnošolcem, ki so prebili lepe in tudi slabe in hude in ne vem kakšne trenutke na šoli, da so tudi to nekako preživeli in da ni bilo večjih stresov in večjih napak. Potem vam, dragi starši, ki ste jim stali v strani, ki ste jih podpirali, ki ste jih spodbujali, več ali manj uspešno sodelovali šolo in bili vsekakor na njihovi strani. Žal vas od nas se poslavljajo, vas pa še čakajo morda na srednji šoli, pa tudi na višjih šolah, ali pa morda v poklicu še težave, ki jih boste imeli za svojimi nadobudnimi. Zahvalil bi se rad tudi učiteljskemu kolektivu, ki je uspešno pripeljal v teh 8 letih te učence, da so danes na tem prostoru in da imajo danes valeto in s tem zaključuje osnovno šolo. Nekaj upam, oziroma prepričan sem, da so odnesli iz šole dovolj znanja in da bodo lahko uspešno nadaljevali šolanje na srednjih šolah, na tem tudi na višjih in visokih šolah. Vem, da je bilo včasih morda tudi kaj narobe. Vem, da so bili tudi hudi trenutki na obeh strani, tako pri učiteljskem kolektivu, morda tudi slaba volja staršev, tudi vaše države, ki prinese odraščajoča doma. Vem pa, da se potem, morda ne tako je, ampak čez nekaj časa, morda čez kako leto, vse te države pozabijo. Ostanejo samo lepi spomini in lepi trenutki in čez leta, morda leto, dve, ko se vračajo naši osnovnošolci, vedo povedati, to je drugi je tudi tako, da je pač v osnovni šoli še vedno najlepši. Tu so tudi, bi rekel po domače, velika klapa. Potem v srednji šoli se nekoliko razdrobijo, dobijo druge sošolce, vendar niso toliko let skupaj in jasno, da tudi stiki niso tako tesni. Pa to so še potem privatni problemi in tako jim nekako osnovna šola ostane vedno v nekem lepem spominu. Upam, da boste na srednjih šolah, zdaj ne bom rekel, večina vas je diplomirala, morda eni nekoliko manj uspešno, nekateri bolj uspešno, nekatere bomo tudi še posebej pohvalili. Upam, da boste na srednjih šolah imeli veliko uspeha, da boste to znanje, ki ste ga pridobili na naši šoli, s pridom uporabili in da boste lahko uspešno nadaljevali in da se boste v nadaljnjem življenju sigurno lepo lahko uveljavili in se čim bolj znašli. Seveda tudi vaši starši bodo srečni, če boste čim bolj uspešni in jaz sem trdno prepričan, da boste. Kajti med vami je precej takšnih,
ki imate zelo velike in visoke sposobnosti. In še na dve stvari bi rad opozoril. Danes se tale valeta snema. Po končani valeti bi prosil, da se pri gospodu z leve strani oglasite, tisti, ki se boste prijavili, da boste lahko kupili te kasete z valete. Cena je 2000, vem, da ste bili zainteresirani, vsem nadaljem ste boste potem dogovorili. In še ena stvar, posebej bi rad pohvalil učence, tiste učence, ki so bili odlični vse 8 let, in pa učence, ki so na tekmovanji izven šole dobili določena priznanja. Te učence bom prebral, razrednike 8. razredov, najprej 8. A razreda, pa prosim, da mi bodo pri tem pomagali. Osmi A razred, 8 let odlični so bili naslednji učenci. Jagrič Tomaš, Majken Tadej, Beden Primoš, Jagrič Urška, Marič Maja in Žrbin Martina. Begovo priznanje,
je dobil drug Nino, bronasto in srebrno. Kolec Regina bronasto in Petković Slađana bronasto. Prosimce se prize stavljena. Priznanja iz Pintnika, drug Stino, bronasto in srebrno in iz angleškega jezika Jurgec Barbara bronasto. Prosim še Barbara se prizadnika. Bi se še enkrat zahvalil, torej učencem 8. B, ki so uspešno dostopali na našo šolo. Sedaj pa prosim učence 8. C. In sicer, v 8. C so bili 8 let odlični Stanič Danijela in Štirca Besna. Vegovo priznanje Širca Vesna, bronasto in srebrno vegovo priznanje. In Cankarjevo priznanje Širca Vesna, bronasto in srebrno in Stanič Danijela, bronasto. In 8. Če razred, prosim ravno tako razredničarko, ki se je seveda silom prilike smo jo zamenjali, ker pa še gospa Mlinarja do bolniški. In prosim naslednje učence. Boškič Goran, Geršak Tomaš, Surkanović Samir, Kosi Marženka, Miklaučić Petra, Oprešnik Vesna, Šramel Špela, Zlode Polonca. Priznanja iz fizike, Oprešnik Vesna bronasto, Miklaučić Petra bronasto in Geršak Tomaš bronasto. Cankarjevo priznanje Šramel Špela bronasto in Miklaučić Petra bronasto. In pa priznanja iz angleškega jezika, Oprešnik Vesna bronasto in srebrno in Miklaučić Petra bronasto. Thank you.
vsem tem učencem, tako v 8. če kot A, B in C razredu, še enkrat iskrene čestitke. Bili so res zelo uspešni in so šolo zelo lepo predstavljali tudi izven šolskih meja in tudi izven občine. Povedati je treba, da bo teh priznan in pohval v okviru šole še veliko več, te pa bodo učenci dobili na podelitvi spričevali jutri. Posebej bi še povdaril, da smo bili zelo uspešni tudi na drugih področjih. In sicer tako glasbe, zbor, pevski zbor, ki je zelo uspešno nastopal in predstavljal našo šolo na reviji v Velenju in na reviji v Zagorju. Tu je velika večina teh učencev, ki so tudi peli v tem zboru in tudi tem iskrene čestitke. In pa še eno področje je, na katerem smo bili zelo uspešni, to je področje športa oziroma športne vzgoje. Uspehe, ki smo jih letos dosegli, bomo v naslednjih letih, moram biti kar odkrit, zelo težko ponovili. Veliko vlogo so pri tem odigrali ravno ti učenci. Kot vsi veste, se naša šola pač nekako opredelila, da se največ ukvarjamo z atletiko in košarko in pa tudi, bi rekel, bolj informativno tudi z ostalimi športi in tu so bili tudi največji uspehi. In sicer, največji uspehi so bili v košarki, bili smo občinski prvaki, potem smo tudi nadaljevali z 8. razredi na pretekmovanje, v rokometu dekleta 8. razredov, ki so bila tretja na državnem prvenstvu, torej so bila tretja v državi, in pa seveda v atletiki. Ekipe 8. razredov so bile na jesenskem ekipnem tekmovanju, tako ekipa deklet kot ekipa fantov dosegli sta drugo mesto, obe ekipi v Ljubljani, in pa med posamezniki v spomladanskem delu imamo tudi dva državna prvaka, in sicer Saša Njenča in pa Majda Alenko. Sašo, nekaj. In Alenka, Majda v skoku v višino. Tudi drugi so bili uspešni, povedati pa moram, da za športno področje bomo ta priznanja podelili na posebni prireditvi zadnji dan šolskega leta, to je 24.6. med najverjetne ob 9. oziroma ob 10. uri. Natančno uro bomo še določili in takrat ste tudi starši vabljeni, da se lahko to prireditev pogledate. Še enkrat bi se vam lahko rad zahvalil, da ste se udeležili te naše prireditve, da ste pospremili svoje osnovnošolce v tem programu na Valeti. Sedaj pa starše vabim, da se premaknejo v višje nadstropje, na klepet in na okrepčilo. In bom povedal, po himni, ki jo bodo učenci zapeli, da se premaknemo v višje nadstropje, potem pa, ko se bodo tule tile stoli pospravili, ste pa tudi vabljeni, da svojimi učenci zaplešete morda kakšen ples. Ni pa to obvezno. Vsekakor je pa spodbudno, če bodo očetje malo zavrteli svoje dekleta ali pa mamice svoje fante. Torej, po himni ste vabljeni na kratek klepet in pa pokrepčilo. Vaši učenci bodo na šoli nekako prisotni do pol 11. ure, potem pa upam, da ste se dogovorili, da jim danes date še nekoliko dalje prav.